A pred današnjo prijavo na razpis so morali sprejeti dokument identifikacije investicijskega projekta, ki so mu na včerajšnji izredni seji soglasno dali zeleno luč tamkajšnji svetniki. S projektom želimo povezati različne generacije občanov občine Mirna, od tistih najmlajših pa do srednje generacije, in tudi starejši bodo našli svoj prostor v tej novi pridobitvi. V okviru naložbe nameravajo obogatiti že obstoječe vsebine v Mirenskem športnem parku, kot so ureditev večnamenskega prireditvenega prostora na prostem, kolosteze, ruskega kegljišča in motoričnega poligona. Naložba bo stala približno 102 tisoč 500 evrov. Od tega naj bi bilo 80% financirano iz scheme CLLD, torej iz evropskih sredstev, v primeru seveda, da bomo uspešni na razpisu, medtem ko ostala sredstva pač bo financiral proračun občine Mirna. V primeru uspešne prijave na razpisu bodo dela na terenu predvidoma začeli sredi ali konec poletja in jih pred koncem leta tudi zaključili. Medtem ko mehke vsebine, torej partnerski del v sodelovanju z društvi, pa je planiran v prihodnem letu, torej gre za 11 aktivnosti, ki jih je v sklopu mehkih vsebin potrebno pač izvesti, da upravičimo pač investicijo. V občinski upravi so glede na dejstvo, da sta šport in rekreacija v občini zelo priljubljena, ne nazadnje z Mirne prihaja skakavka Maja Vtič, ki bo ta konec tedna lovila čim boljši zid na Ljubnem, kjer je lani dosegla premierno zmago v svetovnem pokalu, prepričani, da bodo občanom zagotavljali še kakovostnejše preživljanje prostega časa.